Pa kar začniva. Evo, pozdravljeni v še eni ediciji podcasta Oskarizmi. Tokrat so kar ena na ena z Oskarjem. Živijo Oskar. Živijo. Z namenom, da Oskar z nami deli eno zelo zanimivo zgodbo. Zgodbo, ki jo res dobro obvlada, zato ker jo res dobro pozna, zato ker je zgodba, pravzaprav njegova zgodba oziroma tvoja zgodba. Ne? Ja. In en znamenit rek pravi, da se vse najboljše zgodbe začnejo v Postojni. To sem se zmislil, ampak je pa prikladen zmislek. V bistvu ne v Postojni, ne? Nisi rojen v Postojni. Ne, ki pa. To sem me zavedel s tem podatkom. Ja, prvo leto sem živel v Novem mestu, tako da imam se za Dolenca, ne? V izhodišču, ja. In prva 4 leta, potem pa še mama preselila za službo in potem smo šli v Postojno, to sem preživel 10 let. Popravek, vse najboljše zgodbe se začnejo z Novo mesto in pozdrav Dolencem. To pa ja, to je pa najboljše. Gremo začeti z otroštvom, zato ker se mi zdi v vsaki zgodbi je otroštvo v resnici pomembno obdobje, ne? Ker je na nek način formativno. Ne? Ja. In po otroštvu se da marsikaj sklepati, ali pa tudi ne. Kakšno otroštvo, kako je odraščal Oskar? Po v bistvu zelo lepo in po moj pogled je zdaj, ko se spominjam otroštvo, je bil tak zelo srečen. V bistvu se mi tista leta v Novem mestu, ta prva, prej smo šli v Postojno, je bilo tako življenje brezskrbno tam v predmestju Novega mesta, ob Makadamski cesti. Velikokrat se spomnim, ko hodim po kakšni vzhodni Turčiji ali po Indoneziji ali pa tako po teh vaseh, ko smo bili lepo kratkohlačniki, bosi, cel dan zunaj, imeli smo svojo neko malo lokalno ulično bando, lahko rečem, enih par takih kratkohlačnikov. Vse je bilo poznano, vse smo poznali v svojem okolju, vse ljudi, tudi sosede in tako dalje. Enkrat smo imeli pri sosedih, enkrat pri nas, vsi in tako naprej. Skratka, bili smo v takem mikrookolju in to je bil moj svet takrat. To prve 4 leta, dedi, babi, mama, potem pač oče ni bil prisoten, žlahta, sosedje in pa ena taka, že takrat se mi zdi taka zelo raziskovalna zgodba, ne? Ko se človek rodi, pa v bistvu pogleda na ta svet, pa vidi, kako je vse drugače. Se že spomnim, že od malega pravzaprav me je ta raziskovalska dušica nekako vlekla raziskovati. Ja, ta svet, ne. Kje se konča potok? Ja, in prav fajn je, tako ko razmišljam, ko je bolj glede na mojo kasnejšo zgodbo, kako je bilo lepo pravzaprav izhodišče imeti v tem malem kraju, ne. Ko je tvoj svet, recimo, velik kilometer ali pa 1,5 kilometra v radiju od tvoje hiše, ne. Seveda, in tvoja zavest je neskončna in pravzaprav še nepopisan list v tistem trenutku. Ne. Brez programi še niso naloženi. Zato mogoče naslednje vprašanje, ki me zanima, ta čist začetna vzgoja, ne, vrednote, čist tega tvojega mikrookolja družinskega. Ne. Ja, skromno življenje, lahko rečem, tisti 60 leta je bilo vse tako bolj skromno. Se mi zdi, da sprejemali smo svet tak, kakršen je, vse ljudi, ki so bili taki, kot so, vse tako se je meni zdelo. Vse, kar se je dogajalo, se je prav dogajalo. Nobenega razmisleka ni bilo, da bi bilo kaj drugače, če govorimo o teh prvih 4 letih, a ne, da bi rabilo biti kaj drugače. Bilo je tako, ko se spomnim tega obdobja, tisto obdobje, ko v bistvu gledaš na ta svet in življenje skozi wow in pa navdušenje. Počudenje in navdušenje, ne. Vsaka stvar je nekaj, wow, dajmo to, kako bi to, navdušen, poglej, ne, to, ne. Recimo doma smo imeli zajce, pa smo imeli kure, naša babi je imela tudi prašička, ne, takrat je bilo, velik vrt je bil, to smo večinoma mogli takrat čim več doma pridelati, ne. Kar je bilo kupljeno, je bilo dragoceno, kar je bilo denarja malo, ne. In potem je bilo tam neskončno možnosti, od sadovnjaka do unga, do plezanja drevesa, do vse to. To je bilo eno tako, mali raj, tako rečem, ki je za neko raziskovanje, za neko sobivanje, za neko življenje, kar je idealno. Otroško navdušenje in bomo rekel čudenje nad čudežem življenja, Ja, ki v kasnejših letih malo zgine. Pa rečemo kar pri velikih večini ljudi. No, to je dobra enigma, ne. To zgine, ne. Zdaj,
Pri tebi nič izginil ali poniknil za nekaj časa, zato ker bi mogoče za naslednji točki nadaljeval s šolo. Ne? To se mi tudi en tak pomemben formativen del za vsakega človeka, ne? Kaj nas oblikuje, nas primarna družina, šola, popularna kultura, pa fajmošter, če hodimo v cerkev, ne? Tam dobimo to osnovno programje, ki nas potem pelje skozi eno etapo življenja, ker se lahko potem sami naprej odločamo, ampak tisto še pustiva. Ne? Greva zdaj mogoče začeti s temi začetki. Ne? Ja, to si lepo povedal, ko v bistvu ta navdušenje čudenje je ponikalo in to je pa tista del moje glavne zgodbe od 30 let naprej. Ampak če se vrneva zdaj nazaj, šola, ne? Ja, Mene osebno šola zamorila, ne? Takoj v začetku. Ne? Jaz pač s to institucijo nisem izhajal. Čeprav sem bil relativno priden v šoli, pa sem naredil do diplome stvari približno zgledno. Ne? Ampak meni pa šola ni zamorila, me pa ni nikoli zanimala pretirano. Ja, tako, hodil sem noter, bilo mi je zelo dobro, tudi vključno do konca gimnazije. Še na faksu se je pojavilo neko zanimanje o vsebini, ne? Ampak ful mi je bilo fajn, ko smo bili otroci, ko smo imeli ta družabno življenje. Drugače pa motilo me je, ker so od mene zahtevali neke rezultate, pa neke ocene, pa neke visoke ocene. Hvala Bogu, doma ni bilo nikoli nobenih pritiskov, da mogo biti kakšen petkar, jaz sem tam lepo vozil tam z trojko, štirko in tako naprej, vsaj v osnovni šoli, ne. Nikoli pa me ni privlačilo, da bi se jaz nekaj učil, da bi nekaj odgovarjal tu vršici, se učil nekaj, predvsem pa mogoče najbolj me pa odbijalo, no, v to, da bi mi nekdo drug povedal, ali sem dober ali nisem. točno to je bilo, bravo, da si intuitivno začutil moje naslednje vprašanje, ker čistko ne se bova šla ven z te šole počasno. Ampak tako, a si kdaj razmišljal o šoli kot o nekem institutu, ki pride v naša življenja z mandatom, da nam pove, a smo mi dobri, zadostni, nezadostni, slabi, boljši, nadpovprečni? To je šola osupljiva neumnost ali pa... Mislim, da je pač to tako je, ne. Ampak to je bolj karakteristika cele naše družbe. Šola je samo odraz tega, ne. Vedno cela družba je sestavljena tako, da so kao vrednostni kriteriji izven in da ti bi se mogel zdaj temu prilagajati, ne. Nisem imel nikoli tega občutka, samo pač jaz se tega nisem šel, zato tudi niso bile ocene, so bile kakršne vse. Kar me je zanimalo, to sem z veseljem se naučil ali pa raziskoval, kar me pa ni pripravil nihče do tega. Kar se pa tega tiče vrednotenja in tako dalje, pa s tem nisem imel večjega problema v šoli, ker sem mogoče že prej imel veliko izkušenj glede tega. Namreč jaz sem levičar in mi levičarji drugače vidimo svet. Levičarji. Ker imaš si- drugo hemisfero možganov dominantno. To je ena stvar, druga stvar je pa to je svet desničarjev, ne? Ki jih je 90. In vsa pravila, vse postavljeno po desničarjih, ne? Vključno s škarjami, ne? In pa s kleščami, ne? Ampak stvari gredo tudi naprej od škarij. Ne? Jaz imam brata levičarja in opazim razlike tudi V načinu mišljenja, v načinu mišljenja, v načinu pristopanja do določenih izzivov. Točno to. A imaš kako idejo ti, kaj je recimo pa tipično za levičarje ali pa za nas desničarje? Ne? Tako, pa ne bom zdaj, iz te stvar, da bi to jaz nekaj ločil, ne rad ločujem, ampak pri sebi lahko, glede na moje izkušnje, zdaj 60-letne, ker živim v svetu desničarjev, je, da smo mogoče bolj intuitivni, da mogoče malo manj prizemljeni, da imamo malo šibkejši odnos do nekih pravil in omejitev, da ne rečemo, to je to, ampak rečemo, ok, to je to, kaj pa je čez. Recimo, vsaj pri meni lahko to vidim, ne? Se pravi, ni tam neka meja, ampak da je meja bolj, ne tisto, da se treba držati, to desničarji recimo bolj, to je tak sistemski izvedel, ampak je meja izziv, kaj pa je čez, ne? Se pravi, ko vidim, da so na meja, ne bi čez. Po drugi strani, moja logika je drugačna bila običajno od logike recimo mojih staršev, mojih vzgojiteljev in vseh ostalih. In tukaj je prišlo do veliko konfliktov, prav ne zaradi tega, ker bi bili konfliktni, ampak zato, ker je preprosto moja logika bila drugačna. In tudi na koncu Nemci Oskar je nastala zato, ker je bila moja logika drugačna. Zato je Nemci Oskar, ne bom rekel drugačna, tudi ne leva, ampak je drugače, ne. Ne je drugačno. Jaz kot zunanji opazovalec, ki vas prej, bom rekel, nisem poznal, razen kot neke znamke blagovne, ki se pojavljajo na trgu, ko sem vas poznal, sem rekel, to so res eno zelo, če si lahko dovolim, to je res odbito podjetje. Tukaj se mi zdi vse malo out of the box. To je leva, ja. To je
Ja, in pa, zdaj, to se pa pozna v normalnem življenju, od te vzgoje pa do tega, da pač si šel, Lev človek z levo ko si firmo. levičar, ko greš v recimo desničarski Ja. svet, ti ostaneta dve možnosti. Eno je, da se zamoriš oziroma zapreš in prilagodiš, a ne? Drugo je pa, da greš v fajt z desničarskim svetom. Ali kot res mejo, imaš mejo, na eni strani rečeš, ok, to je meja in greš ob njej, ne? Ja. Ali pa rečeš, to je meja, grem čez, ne? Grem čez planke, ok, No, in to je razumem, bila ja. moja karakteristika po mojem že od malega in zato sem že od malega, so me veliko kregali, so me hoteli prevzgojiti, recimo ded je mi celo zavezal levo roko zadaj, ko sem pisal v šoli, da sem kao, ki je hotel z mene desničarja Tako narediti. grdo roko so govorili še v tistih časih. Ja. Pa to je bilo čisto kul, ne, to je bilo vse v redu, samo želim povedati, da potem so mi povedali, da nisem ta prav, da to ni prav, da to, kar jaz delam, kar nisem in tako dalje, ni prav. In jaz sem se to že od malega navadil. In potem, ko sem jaz prišel v šolo in sem mi to isto govoril še naprej, sem jaz rekel, saj to je to, se pravi, vse je v redu, pravilno, življenje je tako, sem se jaz najdel svoj modus vivendi znotraj tega in je šlo vse v redu naprej. Ne? Ja, no, pa sigurno, ne, zdaj s tem traktatom si me zapeljal še s nekam drugam, ker me to zelo zanima, zato ker se tudi sam na nek način prepoznam v tem. Jaz sem tudi pač bil že od ranih šolskih let, tako sem razmišljal majčkeno drugačne in sem imel neke majčkeno drugačne predstave, ampak me je ta drugačnost večkrat pahnila v eno tako nemilost tega dopovedovanja strani avtoritet, da nisem dovolj dober, ali pa da ta moja drugačnost ni ustrezna, ali pa da ta moja drugačnost moti ta prav naravnani mainstream. Ne, jaz sem, bom rekel, to svojo lastnost na zelo negativen način ponotranjil in preden sem jo potem v kasnejših letih ozavestil in začel razvijati in si jo pripoznal in sploh dovolil, ne, sem imel velike težave s tem. Ne. Mogoče ja, jaz, recimo, če sem, tako se mi zdi, da sem že od malega, že od rojstva naprej bil levičar, ne? Ja. Ta prav, ortolevičar, meni nek napol, ne? In potem, ko sem prišel v te avtoritativne, da bo mama, pa pač kasneje šola, pa tako naprej, ne, pa vojska, pa to, je, v bistvu sem jaz bil že to pripravljen, jaz sem bil že prilagojen. In v bistvu sem že imel svoje mehanizme in sem jaz ustvaril svoj life znotraj tega. Drugače pa še danes me avtoritete ne privlačijo ali pa nekdo nekaj pove in jaz ne gledam, ta avtoriteta ima prav, ne. Ampak rečem, lahko da je avtoriteta, ampak je še bolj pod mojo kritiko. Okay. In potem, če pač ne sovpada z neko resničnostjo, z neko logiko, pa zame ni avtoriteta. Ampak to je po mojem se razvije. Če sem To je zelo prebrisana taktika. Ne? Se pravi, ti nisi avtoritetam na osebni ravni dajal pretirane veljave, si jih dovolil biti avtoritete, hkrati si jih pa naštudiral in si znotraj tega ustvaril svoje polje delovanja. Ja, spoštovati kot vsakega drugega, ne, to se mi zdi pomembno, ker to je spoštovanje človeka, ne glede na to, kdo je. Avtoriteta je pa takrat, ko vidiš, da je v bistvu si jo narediš, s tem pravim, neformalna avtoriteta, se pravi, ko si nekdo zasluži avtoriteto za svojim delovanjem ali pa razmislekom ali pa nečem, ne pa zato, ker pač je na neki poziciji ali pa karkoli, ne. Ampak če greva zdaj v šolska leta, ne, kako si bil, kakšen je bil prvi stik s tvojimi avtoritetami, učiteljicami, takrat se jim je rekla še tovarišice, ne? Ja, to se zdaj težko spomnim, da bi zdaj prav jasno razložil, ker tega le že zdaj, se pravi, 54 let, ne. Ampak, če pa pogledam na celo osnovno šolo, ali pa tudi na srednjo naprej, ne, sem imel v eni strani, ja, poslušal sem, kaj so mi želeli povedati, razumel sem, kaj želijo od mene, preštudiral sem, kaj to zame pomeni, odzval sem se pa tako, kot sem jaz mislil, da je prav. Dobra taktika. Ja, in nisem imel nobene težave s tem, da če so mi rekli, da nisem dober, če ocene mi niso bile bistvene, torej sploh se nisem sekiral zaradi dvojke, zaradi cveka, zaradi štirke, zaradi trojke, to mi je bilo tako irelevantno. Ja, to. Tako da bil sem prisoten, zelo rad sem imel pri pouku, nikoli nisem manjkal. Okay. Ampak
To je bilo, ja. Se pravi, nisem jemal njih kot nekaj tistega, da zdaj moram biti pa pridem zaradi njih ali pa da se moram ful učiti zaradi petke in tako dalje. To me nikoli ni privlačen. Kaj pa tole, glede na to, da si iz te generacije, ne, zdaj se tudi če jaz spadam v to generacijo, ne, ama dejstvo, ne, recimo, da si otrok socializma, kak smisel dan danes. Ne, ker večkrat premišljujem o tem obdobju, ne, zdaj imamo seveda ta kontekst Jugoslavije oziroma jugoslovanskega, ne, torej časov, v katerih smo mi odraščali svoje rano otroštvo in del mladosti, ne, v mojem primeru. Danes razumemo v nekem političnem kontekstu predvsem konflikta, ne, med jugonostalgiki in anti-jugonostalgiki in tako naprej, ampak jaz ga pa skušam razumeti tudi v tej luči, da je šlo pa vse za en zelo zanimiv družbeno-političen eksperiment, ker neka indoktrinacija s pozitivnimi vrednotami, ne vrednotami, ki so danes, bom rekel, popolnoma tuje tej družbeno-ekonomski paradigmi, ki jo živimo tukaj, je pa bila prisotna, ne, to enakost, bratstvo, spoštovanje. In tako naprej. Kako si to doživljal? Ne? Si bila malo nadležna ta indoktrinacija v osnovni šoli? Ne? Mogoče levičarji nismo tako dovzetni za te trenutne politične polarizacije in manipulacije, lahko rečemo. Misliš levoročni ali politični levoročni? Ja. Jaz nisem, ja. Jaz izhajam iz svoje izkušnje in svojega razumevanja. Meni je bilo socializem in tista leta neprecenljiva priložnost doživeti to, kar sem doživel. In jaz imam na ta čas izjemne, bi rekel, močne, odlične občutke. Hkrati pa doživeti cel razpon, se pravi najprej živeti tam in videti tisto stanje, kakršno je bilo, zaživeti tam, tudi diplomirati, potem do konca, tam nekje, koliko pa je bilo, 26 sem bil star, ko smo prišli v Slovenijo, ne? Se pravi, nekje slabo polovico življenja sem tam živel in sem spoznal vsa ravnoteže takratne družbe. Od te sproščenosti življenja v skromnosti, to je meni izjemno pomemben, bi rekel, izkušnja. Potem, kako lahko znotraj te skromnosti, ki je takrat vladala, 60 leta, lahko še vedno si srečen, kako sem si jaz lahko brez težav ustvaril full dobro life in mislim, vse, kar sem si nekaj želel, znotraj tistih okvirov, ki so bili možni, sem jih tudi lahko uresničil. Potem ta družbeni vidik, kako smo bili družabni, kaj je pomenila biti družba, prijatelj, okolica, s katero smo sobivali in tako dalje. To, kar je bil princip, ta socializem je bil temu prijeten. Potem ta pogled na človeka. Predvsem pa se mi zdi ta socializem eno veliko, rekel, jaz mislim, da je bila velika prednost in sicer sprejemanje vsakega, kakršen je. V mojem okolju, kasneje, so bili vsi. Bili so starejši, so bili mlajši, bili so pijanci, so bili tresneži, bili so kadilci, nekadilci, bili so taki in onaki in četrti in peti. In eni so bili nasilni, eni so bili manj nasilni, eni so bili prijazni, so bili neprijazni in tako dalje. In v bistvu, jaz sem se od takrat naučil, da v bistvu vsi smo sprejemali vse. Ta je pač tak, on je pač tak. Ta je pač tak, ampak je bil sprejet znotraj ene miselne paradigme, ki smo ji rekli, biti človek je pač biti karkoli. Ja. Nobenega nismo izvrčevali, nam so povedali, ne pi, ne kadi, ne deli tega, ne deli tega, nikoli pa niso tistega, ki je pil, recimo, ki je bil pijanec ali karkoli, označili ga, stigmatizirali ga, izločili mu dali neke pridevnike in mu rekli, kaj pa ni dober. A bi rekel, tako če te vprašam, zdaj sva sicer malo odbluzili, ampak zelo zanimiva tema, da je bil recimo takratni socializem, v katerem si odraščal, boljši habitat za prakticiranje in razvijanje človeškosti v posamezniku, kot je, bom rekel, današnji družbeni okvir. Ne govorim o svetu vrednotenja, govorim o svetu vsebine in izkušnje. Ja. Jaz sem šel, mogoče jaz kot levičar ali pa kakšen drug razlog, ne želim vrednotiti stvari. Ničesar, zato potem tudi ne polariziram. In ne govorim, da je bilo prej boljš, kot je zdaj, ali pa da je zdaj boljš, kot je bilo prej. Ampak prej je bilo tako in skušam iti v vsebino in razumeti, kaj je bilo. In seveda sem že takrat, čeprav tega ne bi znal besedi, znal potegniti ven iz tistega trenutka tisto, kar je. In potem z naslednjega tisto, kar je. In zdaj iz tega tisto, kar je. Ta današnji svet je pa drugačen. Ima pa spet neke svoje benefite, ima pa spet svoje šibkosti, lahko rečemo. Tukaj, recimo, mi nismo živeli nobenega kriminala, ni bilo nobenih drog, ni bilo, ne bilo nekako, kaj se potem pač. Ja, zdaj prihajamo po ta sodobni svet, so pa drugi izzivi, je bolj individualizirana družba, udobje je večje, gotovo, ni nobenih težav,
Se pa in raziskujemo to sfero, ne. Gremo spet malo nazaj v osnovno šolo. Zanima me, kaj bere mali Oskar? Mali bolj Oskar bere, to je pa zelo jasno, bere Žil Verna, ne. Pa vidi to, pa Če bi vprašal, bi rekel Karla Maja in Žil Verne. Karla Maja, Žil Verna, Dva kapitana in podobne zgodbe, ne. Ja, po tistih otroških, ja. Požira. Te zgodbe so ful zaznamovale vašo generacijo, ne? Dobro. Na kak način? Si predstavljaš, da moj svet je bil praktično do konca srednje šole, če vzamem tisto Postojnsko zgodbo, če tako parafraziram, od Trste gore do Gorjancev. Ja. In to je bil cel svet. Ja. In zdaj ti pa zraven pa bereš o stvareh, ki so čudežne. Ne samo potovanje središče zemlje, Ja. ampak recimo, mi smo se spraševali že, a je za avstrijsko mejo ista pokrajina, a gojijo isto pšenico, se pravi, ne, drugačnost je bila, ne. Mi smo bili tukaj znotraj Jugoslavije takrat, a ne. Ja. In to je bilo nekako domače. In ko so bili ti otroki in tako dalje, si se sprašoval, kako je drugače. In potem, ko smo brali mi te zgodbe drugače, posebej Amerika, ne, pa posebej Karl May, pa Westerni, pa pač Winnetou, pa Shatterhand, pa tako naprej. In potem Žil Verne, ne, ali pa potem recimo ta, kaj že, Monte Cristo in tako dalje. To so bili prvič pustolovščina, ne. Nekaj se je dogajalo in to nekaj res dobrega, nekaj tistega, kar je rekel, wow, ne, to po eni strani in po drugi strani pa, ja, nekaj se nekako raziskuješ od zadaj, ne, v divjem Kurdistanu, ne, potem, kaj sem tam in zdaj domišljija dela, ne. Kako sem hvaležen temu, da v bistvu ni bilo filmov, ker jih je takrat veliko manj, ne, ker jaz potem s to branje je meni domišljija šla, moja domišljija, in si ustvarjam tak strahovito oblak, lahko rečem, neverjeten oblak neke domišljijske zgodbe. Kako si bil s tem, ko si izvedel, da je Karl May vse to, večino tega napisal v zaporniški celici, ne, on dejansko teh krajev ni obiskal, to je plod čiste domišljije. Ampak kakšna odličnost v opisovanju. Ja, pa kaj ima to veze, ki je on napisal? Jaz govorim o mojem domišljijskem oblaku, ne v tem, da on je lahko zaradi mene pozerno napisal to zgodbo. Jaz vem, kaj so ljudje včasih ukvarjali z nekaj, ki so nepomembne. To je, meni je dalo bogatstvo in to je pomembno. Zdaj pa, če je on bil, Winnetou, pa je pisal iz prve osebe, ali pa če je pisal za rešetkami, who cares, mislim, kaj ima to z mano? Kar se mene tiče, to dela stvar še bolj čarobno. Mislim, veličastno znam ga, ne, bolj ga lahko ceniš, ne. Seveda, vse to, ja. Kakšne predstave, ne, to je zanimivo, zdaj bomo v vsakem življenjskem obdobju bo šlo to isto vprašanje, ne. Kakšne recimo predstave za kasnejše življenje si gojil kot osnovnošolec? Če gledava recimo en tak 7. razred, pa 6. razred, ko začneš že malo naravnavati ta svoj notranji kompas, kaj si želel postati? Ja, zelo preprosto je bilo. Takrat je bila ena sama vizija življenja v tistem mojem okolju. Se pravi, želja, da prideti, končati osnovno šolo, če bo šlo še srednjo, ampak srednja je bila nekako tisto, kar so moji starši pričakovali. Potem pa je bilo tukaj, se pravi, služba, žena, otroci, se pravi družina, 40 let dela in penzija in smrt. To je bila osnovna vizija, ki jo je živela večina tistega okolja takratnem času. Jaz pa nikoli nisem tega želel, zato sem imel tudi veliko težav, ker vedno sem jaz rekel, takrat nisem zelo besedi, ampak danes, ko razmišljam nazaj, je, kaj je čez? Kaj pa je čez? A ima smisel živeti za to, da ješ, se pravi, preživeti reprodukcijo, se pravi, živiš tako naprej, a je to smisel? Nekaj mora biti več. Nekaj več mora ta life omogočiti. Ni logika, da bi človek bil na tem svetu samo zato, kar sem prej povedal. In te ideje so te začele obhajati že v osnovni šoli. Pa že od malega. To je bil osnovni, nekaj mora biti več. Skozi sem probaval čez. To je tisto, če imaš mejo, kaj je čez? Nekaj več mora biti, nekaj več mora biti. In pa sem skozi begal in sanjal in filozofiral in to Bog ne ve razlagal moji mami, ker je potem rekel ojoj. In to je pa povzročilo tudi, kdaj se boš stresnil, kdaj se boš prizemljil, kdaj boš sprejel life, kakršen je. Ja. In to je bilo, da boš sprejel format. Še danes mi to mama, zdaj sem bil na kavi in mi je rekla točno to, ne. Zato, ker ona vidi to zgodbo, jaz sem pa vedno hotel malo čez. In to je bilo, njej vedno težava in na koncu je rekla, vojska te bo že naučila, ne.
To je bilo njeno zadnje upanje, no? Pa tudi to ni Pa uspelo. tudi to ni šlo skozi. Ampak greva zdaj v srednjo šolo. Kaj gre Oskar v srednjo šolo? Srednjo šolo, Oskar v gimnazijo. Katero? V gimnazijo Novo mesto. Super. Ja. To je bilo eno obdobje, ko že prej v osnovni šoli sem jaz igral šah. In sem bil kar dober. Ne je neki vrhunski, ampak dober. A šahist sem bil z dušo. Študiral sem ga res. V bistvu ne bom ni foral v rezultatih, verjetno je to tudi del moje tistega levičarja, levorokega, ne. Ampak je bolj v tem, da sem bil vsrkaval sem ta šah, kombinacije, ure in ure sem kombiniral in tako dalje. Kaj izrezoval kombinacije iz časopisnih, tega nikdar In nisem predvsem preigraval Ja. in tako dalje, in potem to in ono. V bistvu šah je bil meni prva ta res preokupacija in to po mojem tudi zaznamovalo, splošno tak šahovski vsaj tako mi drugi pravijo. Potem pa Kaj se to je pomeni šahovski šahovski kombinatoren, ustvarjalen, ne. Mhm. Se pravi, ne nek formalen ali pa nek zaporedni, ampak v bistvu ustvarjalen. To, kar sem prej razlagal. Tukaj je, imaš vizijo, imaš namen, imaš obstoječo situacijo in zdaj ti kombiniraš, ne. By the way, moja definicija ustvarjalnosti je pravzaprav prav v tem, da ti se spreminjaš, življenje se spreminja in ti loviš ta trenutek, se pravi sebe, življenje, in ustvarjaš optimalno kombinacijo z tega, ne. To je ta, recimo, rečem, šahovski mogoče ali pa moj, ne, tako moj deluje. Ok, se pravi, življenje je neka plošča z neko postavitvijo, z nekimi možnostmi, ne? Ja. In ti pa lahko, glede na to situacijo, prilagajaš svoj pogled in od tod črpaš navdih, katere možnosti ti ta kombinacija, ki ni odvisna od tebe, ponuja, če sem te prav razumel. Ja, šah je čudovita prispodoba, ne. Imaš figure, nasprotnik ima svoje figure, ti nekaj potegneš in on nekaj potegne. Potem ti, glede na to, kaj on potegnil, potegneš optimalno potezo. In potem ti ne veš, kaj bo on potegnil. In ko on potegne drugo potezo, ti spet se celotna situacija spremeni. In ti potegneš naslednjo potezo v skladu s celoto. In potem on potegne naslednjo. In ti si spet na tem, da je spet nova situacija in spet naprej, iznotraj določenih pravil. Stalno, hkrati, vsako potezo pravzaprav ti ustvarjaš novo harmonično celoto in imaš neko strateško razvojno, bi lahko rečemo, imaš neko vizijo, ampak hkrati se predajaš vsak trenutek sebe, se pravi bele figure, z okolico, to so pa recimo črne figure. Se res odlična metafora življenja, tudi zato, ker nasprotnik redko reagira v skladu s tvojimi pričakovanji. Zelo verjetno, ne? Ja, pa s tem je fora, ne? On preseneča, on ima svojo logiko, Ja. in on gre, tako kot ima življenje za nami svojo logiko. Jaz sem on prijazno to, kakšno bo vreme, cel kup tu ne. In jaz imam tudi neko svojo notranjo dinamiko razvoja. Moram začeti igrati šah. Nora zgodba. Ok, Oskar, skratka, v osnovni pa srednji šoli igraš šah, se udeležuješ tudi tekmovanj, da mi boja, preganjaš kakšne punce, poslušaš kakšne plošče ali poslušaš, sigurno nisi poslušal Slaka, glede na to, da si Dolenc Ne. z te generacije. Ne? Ja, poslušaj, seveda, takrat so bile vinilke, te glavne, ne, takrat so bili Beatles, takrat so bili Queeni, takrat so bili te klasike, Dorsi, pač to je bilo takrat full in, ne. Ja, kar pa je v prvem letniku Nosiš dolge lase, kadiš travo, to. Ne kadim. Je bilo pa dovolj pijače, ne. Pijače je bilo dovolj. Mi smo že od malega, ko sem bil star 5-6 let, smo dobili v sminko, recimo vinčka, cvička pri kosilu, Na tudi mi Dolenjskem. otroci, ne. Ja. Potem se je to preraslo naprej, ker v tistem času je bilo, da sreča se išče v alkoholu. Ja. In da si sreča, da krfu popiješ, in dejansko veliko ljudi delajo cele dneve in potem so popili 1, 2, 3 kozarčke, so bili malo veseli, so šli spat, naslednji dan so spet cel dan delali. In če je to paradigma, in jaz sem bil del te paradigme, sem jaz to povzel. Seveda, tudi jaz, vsi smo odraščali v tem Tako. kulturnem vzorcu. Ne? Ja, in potem valjda je bilo ta pijača je bila, ne, ki je potem včasih šla čez, včasih ne. To pa je bilo pravzaprav vse. Nisem ne kadil, kradel, pri nas je pa vsaj v mojem nikoli v življenju nisem imel karkoli, da bi probaval. To mi nikoli ni pasalo. Ja, mogoče tudi zato, ker sem v prvem letniku začel pa odbojko aktivno igrati. Ne, sem postal športnik, ne, tako, poleg šaha in odbojke. Moji viri so mi povedali, da si bil celo odbojkarski reprezentant. Ja, slovenski reprezentanci mladinski, ne, pa kandidat za državno, to je bilo v 4. letniku v teh 4 letih. Ful me je razvilo fizično, to moram reči, imel sem enega izjemno dobrega
In eden najboljših ljudi in mojih vzorov, to je bil Janković, to je bil trener takratne državne reprezentance članske iz Zagreba. On je bil tak moj vzornik, to me potegnilo, delal sem kot konj, sam zato, ker sem, on je bil pa tista neformalna avtoriteta, ne, ko me on potegnil, kaj je rekel, sem jaz naredil, ne, če je rekel, vrži se tjale, sem se vrgel tjale, ker sem mu verjel in, ampak je tudi izbere formiral, ne samo. Zato, ker si ga izbral kot avtoriteto. Ne, ali pa se je pokazal kot avtoriteta, ali pa no fit, ampak zdaj se mi, bil je iskren človek, bil je profesionalec, videl sem, da to, kar on meni govori, meni koristi, da so rezultati dobri, znal je z mano delati, znal me je pokarati, znal me je pohvaliti in v bistvu videl sem, da se lahko zaupam njemu, in da je to njegovo vodenje v skladu s tisto mojo vizijo, ki sem jo nekaj nosil v sebi. Ja, tako. Neč, da bi ga sprejel, zato ker sem ga jaz sprejel, ali pa ne bi, ne. Lahko bi nekdo drug, ki pa ne bi, ne. Ampak se Ne, bolj me zanima, zakaj, ker itak v življenju, sploh v mlajših letih, ti je zelo veliko ljudi predstavljenih kot avtoriteta in pričakujejo od tebe tudi odnos, da jih spoštuješ kot avtoriteto, ne. In okej, seveda gre tukaj za neko povsem formalno spoštovanje, ne, tako kot spoštuješ osebo na banki ali po trgovini za blagajno ali pa kjerkoli, zgornjega spoštovanja do človeka, ampak sem pa doživel par ljudi v življenju, ki so mi prišli na pot, ki sem jih pa dejansko sprejel kot avtoritete, kot nekoga, ki te navdihuje, kot nekoga, ki te vodi z nekim pozitivnim zgledom. O tem sem, ne, kaj je bilo v tem človeku tako posebnega, da si se mu pustil voditi. Splošna beseda za to nekje zunanji izraz bi lahko rekel karizma, ne. Čeprav jaz sam zdaj že dolgo vem, ne razmišljam, mislim, vem, da obstaja v bistvu neke sorodne duše, ki pač, s katerimi se v nekem določenem obdobju postekaš oziroma prideš v stik, greš en del poti in potem odvisno narazen, ko je pač to narejeno. To so neke višje stvari, če imela čas, lahko kasneje razložim kaj o tem, ampak presega se pravi naše civilizacijsko razumevanje, kot to vidimo tukaj v zahodni resničnosti. In to so taki ljudje, ki se pojavijo, ne moreš si jih niti izbirati, niti se jih ne izbiraš, niti si ne želiš ali ne, se pravi, neodvisno od tvoje volje, želje, pričakovanj ali hrepenenj, pridejo, ko je pravi čas, grejo, ko je pravi čas in so takrat tam. In nas v življenju običajno močno zaznamujejo. Zaznamujejo, ja. Izvedno, da bom rekel, če tukaj izločimo vrednostno sobo, torej slabo dobro, ne, močno, kot si rekel, zelo zaznamujejo. Ja, ker gre za izkušnjo, ne, se lahko je dobra, slaba je pomembna, vedno, ko Ni dobre in slabe izkušnje, je samo izkušnja. je samo izkušnja. Je rekel, moč izkušnje, ne, torej nova dimenzija, ne površinsko dobro. Lahko je pa prijetna ali neprijetna, ne, v smislu, da... To je pa stvar mojega razumevanja oziroma mojega dojemanja, ne. Ja, seveda so tudi izkušnje, ki jih pri 20 ocenjuješ kot izrazito slabe, jih lahko pri 50 vidiš kot izrazito dobre ali pa formativne. Tako da se meni zdi ukvarjati, ker ful časa zgubljaš nekim vrednotem, kaj je dobro in kaj je slabo. To je grozna stvar. Tukaj moraš ogromno razmisleka, nekega časa, ukvarjati se s tem, to je dobro zame, to slabo zame, brez veze. To je samo neko vrednotenje nečesa, o tem spustiš se v izkušnjo, greš skozi, doživiš in to postane pol tvoje neprecenljivo bogastvo. Zdaj, ali si pa ti vmes trpel ali nisi. Recimo, pek čez mrzlo reko. Ja, po zimi. Ja, moraš iti čez, si na tem, da greš in greš čez. In te zebe in te grozne, mi smo šumaril in kaj v zmrzlo levo mesto, prideš na drugo stran in potem, ali se zvihtaš, povlečeš, tako dalje. In potem kaj, 2-3 dni potem, je to neprecenljiva izkušnja. Kaj ven ti potegne, sebe spoznaš, ono, tretje, četrto, nekaj neponovljivega. In če tisti, ki je to šel, in tisti, ki ni tega šel, to sta dva različna človeka. Sprav, imaš neprecenljivo izkušnjo kot rezultat, imaš pa, se pravi, spoznanja, tukaj so spoznanja, imaš pa izkušnjo, ki pa je lahko prijazna ali pa ne. Ampak kaj je prijazno in kaj ne. To je stvar nekaj vzorcev, ki jih mi nosimo iz mladosti, kaj je dobro, kaj ni dobro in tako dalje. To ni dobrega ali slabega samo spoznati ali ne spoznati. Izkusiti in iz tega spoznati, ja, točno to. Kateremu popkulturnemu plemenu pripada Oskar v srednji šoli? No, to sigurno gledalke oziroma poslušalke pa poslušalce zanima. Kako to misliš? Popkulturno? Tako si bil rocker, si bil hippie. Veš, ko vsak se skuša v neki fazi formiranja lastne osebnosti identificirati s čim, mogoče celo malo
Smešno pa tako. Ja, Vsi imamo te zgodbe. Ne? Super, tukaj bi pa jaz povedal, tukaj sem bil pa, mislim, da jaz sem tak introvertiran človek po izhodišču. In v srednji šoli nisem bil opredeljen. Ful me je zanimalo od klasike pa do, recimo, hard rocka takrat, to je bil nekje, ne. Tako da, v bistvu sem čisto vsak koncert v Novem mestu, pa naj bo piano koncert, ali pa Juraja Hip, ali pa se spomnim tele, ali pa Balašević, ali pa to, karkoli je bilo, je mene ful zanimalo. Tako da, in tudi kasneje v življenju, ena mojih, lahko rečem, lastnosti je, da nimam nobene opredelitev, kakorkoli, ali pa neke mode, ali pa karkoli, ne. Recimo, tale srajco nosim zadnjih 20 let, bom rekel, v tem istem stilu, ne. Ja. In ne rabim jaz zdaj nekaj spreminjati, levo, desno, gore, dole, ne. Je pa se bolj s tem, ko pač bolj bi rekel raziskovanje. Raziščeš to, raziščeš ono, raziščeš tretje. In greš na koncert, ne vem, kako se temu reče, klavirski koncerta, ne. In probaš past noter, ne. In prideš na, štadion Juraja Hip, ne. In probaš past noter. In vse vmes. To me zanima, kako si bil pa, ne, a si verjel v sistem takrat? A si bil upornik? V bistvu, ja, sistem, ki dosti ni zanimal, ne. Tako v bistvu, tako kot sem prej povedal, sem ga sprejel, sem ga spoštoval, sem se skušal čim bolj držati, čim bolj to pomeni, ne strogo, ne, tako pač, ker sem mladostnik in tako, se pa kaj dosti ni vplival name, prav mogoče zaradi tega, kar sva prej rekla že v osnovni šoli, ne, ker ga nisem jemal za merodajnega, ne. Pa tudi v bistvu, ja, mogoče sem pa razvil že takrat, to, kar imam zdaj precej izpostavljeno, namreč, da nisem razmišljal, da je moje življenje odvisno od sistema, ampak sem skozi nekje razmišljal, da je moje življenje odvisno od mene samega. Sistem je tak, kot je, postavitev je taka, kot je, ne. In zdaj sem jaz tisti, ki ustvarjam kombinacijo s tem okoljem. Naj bo to sistem, naj bo to tak, naj bo to faks, naj bo to vojska, naj bo to in tukaj je moj odnos do tega. In jaz lahko v vsaki stvari, tudi recimo v arestu, če bi bil, ali pa nekje na Antarktiki, ali pa kjerkoli, in poiščem tisto optimalno optimalno kombinacijo skozi ustvarjanje. Se pravi, mislim, da če nekdo razmišlja o sistemu, pa reče, ali je dober, ali ni dober, spet smo dober, ne dober, ne, pa se postavi avtomatsko vlogo žrtve. Jaz sem pa skozi eno mojih mogoče glavnih obeležij ustvarjalec, ne. In to je edino, kar bi si upal reči, kdo je Oskar, ne. Ustvarjalec. Ja, in tudi kot so zdaj tukaj, recimo, ne. In štopar, ne. Tudi štopar, ja. Kdaj si začel štopati? Ker to je pa en pomemben del tvoje osebne zgodbe, ne. Ja, štopati sem začel pa po tretjem letniku gimnazije, ne. To je bilo pa res. Kam si odštopal prvič? Zdaj bi sam to povedal, da to je bilo res, mogoče prav tisti želverni, pa tako naprej so mi dali neko neustavljivo željo po tem raziskovanju, ne. In jaz sem hotel tisto, kar sem takrat bral, doživeti. In potem seveda, denarja ni bilo, Jugovina je bila, z mamo sva sama živela, jaz sem bil čisto brov, več ali manj, ne. In potem je bil, ampak jaz sem hotel ven. Nisi imel enega strica, ki je bil tvoj donator in ti je včasno stisnil že $100. Dedi je bil to, ja. A dedi? Dedi mi je dal vsako leto, če sem ga, ko sem ga zmagal, ne, ko sem zaključil, se pravi, uspešno, ne, Ja. mi je dal $100, ne, to je bila osnova. Pa sem pa drva sekal pač tem starejšim gospem, pa karkoli se je dal, nekaj te dela in tako dalje, pa nekaj je v bojke priletel, nekaj v čaha, lepo desno, tu so bili vse take fičenke, pa sem pa še vse nekako zbral in pa sem jaz hotel iti ven in kje, denarja ni bilo za karkoli, imel sem drucer, imel sem kuhar, ta mali gorilnik, napakal sem si hrane, spalko, šotor, nekaj stvari za odeh in sem šel na Dolgi most in sem dvignil palec. Pa $115 si imel recimo v žepu. Pa ne, recimo nekaj 150, 200 za 2 meseca, recimo, za mesec. Za 2 meseca. Ja, nekaj $100 na mesec, takrat je bilo to veliko več, kot $100, Ja. recimo, kakor, glavno, vse. V glavnem, ja, šel sem sam, nesel me je, ne, gremo. Dokler se da bom šel, ko zmanjka, pride nazaj. Si imel kakšno smer, destinacijo? Ne, Zdaj, glede na to, da si šel na Dolgi most, bi rekel, da si želel proti zahodu, ali Ja. ne, ali si šel proti jugu. ne, vedno, zdaj, v glavnem sem hodil proti na Dolgi most, če se je le dal. Da sem tam štartal in tam naprej. Ker sem mogoče sam zato, ker sem spoznal
plac, mislim, ki je tak, ki pede nekam ven iz Ljubljane, ker tlej iz Novega mesta vse pede od Ljubljane po Zagreb, to sem pa že itak poznal, ne. No, in potem, stvar je pa taka, da jaz nisem hotel vstopati zato, da nisem imel načrta, ampak meni je bilo potovanje v veter. Jaz nisem potoval zato, da bi prišel, ampak zato, da potujem, torej vsak trenutek. Jaz sem se prišel na što, sem dvignil roko, meni je bilo to. Jaz sem tam stal, lahko je bilo sonce, karkoli, ljudje so šli naokrog, jaz sem stopil, lahko je bilo uro, dve, meni je bilo dobro. Potem je nekdo vstal, pa sem šel kar noter. Potem sem srečnega človeka, ki ga nikoli še nisem videl. Pa sem se z njim pogovarjala, sem ga vprašal, kam gre. Je rekel, grem ke, sem rekel, grem jaz tudi ke. In sem se peljal z njim, dokler je, kamor je šel. In potem sem tam in sem se vmes pogovarjala, in je bila zgodba. Potem sem nekam prišel, kamor je on peljal. In tam sem spet dvignil palt in sem šel spet naprej. In je spet drug ustavil, kamor me peljal. Tako me je lajhalo po celi okoli, kamorkoli so pač ljudje šli, ker sem šel pa tudi jaz do konca. Na koncu nikjer nisem bil, zakaj bi zdaj šel? Po drugi strani sploh niso zanimale neke znamenitosti, da bi šli cerkve, pa to, pa katedralo. To ni, velika mesta me sploh niso pretirano privlačila. Privlačilo me je potovanje, gibanje, dogajanje, potem ta interakcija z sovozniki, pa potem z vsemi temi štoparji, ki smo se srečevali na teh štoparjih. Pa neskončne debate, takrat je bilo ta že v srednji šoli. Dajva postaviti to štopanje malo v kontekst časa, ne? Ker zdaj štopanje je, se mi zdi, ena taka disciplina, ki je kar malo zamrla, ampak tam, to zdaj sklepam, da se to dogaja v nekih poznih 70-ih, ne? Ta tvoja štoparska. Ja, to je bilo, se pravi, tam nekaj do 78 pa do 86, takrat sem jaz 2 leta mojega življenja posvetil neto na štopu, ne. To je bilo 16 potovanj, takih štoparskih po mesec in več, ne. To je bila zlata era avtoštopanja. V bistvu je bilo malo že v zatonu. Malo je bilo že tam, 70 so bila ta glavna, ampak tukaj se je še vse krasno dalo, ne. Kaj je potem ugonobilo avtoštopanje? Je bil to film, takrat je bil nek film Avtoštopar z Rutgerjem Hauerjem v glavni vlogi. Jaz mislim, da je tukaj, mislim, da je glavni vzrok udobje, ki ga ima v domačem življenju in pa ljudje, tam mladi, ki živijo zdaj v tem udobju domačega življenja. In potem vada, ker tam je treba ven iz tone udobja, je pa zato moč zaživeti neprimerljivo večje. Zdaj pa imaš vlak, pa imaš red, pa imaš hoste, pa imaš cel kup. In zdaj tudi ti ljudje, pač to mislim, da je ta glavna zgodba. Se spomniš te prve izkušnje, ne? Ko si prvič prevozil mejo, ali pa ne vem, ko si prvič videl, kakšno žito raste na oni strani Karavank. Je full exciting, to je bilo, mislim, vse je bilo, vsak trenutek, vse sem gledal, kot otrok, ko se rodi, ne, in pogleda ven in reče, tam sem se pa prišel, ne. In to so, pravzaprav vidiš, da je ta vznemirjenost, bi rekel, to čudenje, navdušenje o tem, to sta te dva pojma, ne. In če to uspeš ustvariti, in vsakem, ne samo na štopju, to se ste učil, kako je to bilo, tam je mene samo potovanje potegnilo ven, ne. Na koncu sem ugotovil, kasneje v življenju, da pravzaprav, če jaz to lahko tudi doma postavim tako, to čudenje navdušenje, ne. No, se to mi ni jasno, Oskar, zdaj pa takole, ne. Kako lahko človek, ki se še vedno tako iskreno in s takim navdušenjem čudi življenju in vsemu okrog, kako lahko vpiše ekonomijo, za Boga milega, na fakulteti? Nisem imel ideje, kaj bi vpisal. Takrat sem bil na gimnaziji, na gimnaziju sem bil med največjimi. Večji avanturizem pričakoval od tazga kalibra. Dobro, jaz sem bil na gimnaziji, tako, briljantno najslabši učenec v novomeški gimnaziji, ne. Kaj to pomeni briljantno najslabši učenec? To pomeni, briljantno najslabši pomeni, da sem prišel vse letnike redno, pa je bila povprečna ocena 2. Se pravi, to je največja, to je ocena z največjo merno učinkovitostjo. Več pa ni bilo potrebno. Šah, odbojka, vse ostalo. Se pravi, ne obstaja nameščan z manj interesa za gimnazijo, ki bi jo dejansko opravil. Točno to. Ja, ker večina, nekateri so odpadali, ker so šli malo nižji, oni gor so pa preveč vložili v študij, ne, v samo vsebino, v učenje, ne. Hvala za to iskrenost, Oskar. To pa še imam redke sogovornike, ki znajo tako lepo povedati. No, v glavnem, 4 dvojke na maturi mi niso odprle veliko možnosti za na faks, ne. In prvi kriterij je bil, da kateri faks nima sprejemnih izpitov, ne. Okej, vse jasno. In najdel sem fiziko.
Au. In sem napisal na fiziko. Potem sem šel in se je bilo v redu, sem imel vsi ful veseli, ker tam jih je manjkalo. Tudi Ja. take, kot sem jaz. Nakar pa jaz grem po vojsko za 1 leto in pa v vojski pa jaz berem članek od Brankota Horvata in se navdušim, piše o neki ekonomiji, levo, desno, pojma nisem imel, zakaj gre. In jaz mamo kličem domov in sem rekel, kjer mama, dej pogled, če jaz lahko prepišem na ekonomski faks. Tako v trenutku, bam. In mama me vprašati, in takrat je imel ekonomski faks ful nekih omejitev, pa nek cenzus, no pol pa v tem prvem roku ni bilo dovolj upisanih, in se pa kar nekaj sprostilo. In sem rekel, ja, imamo še nekaj mest in baf, sem padel noter. In tako sem predstavil ekonomiji, ne da mi v blagi veze, kaj sploh ekonomija je. To nikoli prej me ni zanimala, nikoli sploh, jaz sem prišel 1. oktobra, sem prišel tja, tako da me čist, popolnoma čist. Evo, In te tukaj potem sem. potegnila, ali si tudi z ekonomijo upravil tako kot z gimnazijo? Ful me je potegnila, mene je vsaka stvar potegnila, to je moja šibkost, v bistvu, na nek način, ne. Ja, ko sem jaz videl, vsebina me je potegnila, ne. Takrat smo se ogromno, namreč ekonomija je veda o človeku, ne, o človeku in njegovem preživetju, o odnosu človeka do preživetja. Tukaj je bilo ogromno Marksa, Marks se je ukvarjal z vsebino, on se je ukvarjal s tem, kako se človek odziva, kako vpliva delo in preživetje na človeka, posledično, se pravi, kako celotna družba deluje iz tega, lahko rečem, vsebinskega, ne zdaj nekega poslovnega in tako dalje, ne. To je mene ful privleklo. In jaz sem polkrat enkrat iz tistega dvojkarja, sem v prvem letniku faksa izdelal. To je bila ena največjih presenečenj moje mame. Ja, Ker mama moja ni verjela vate. Kje pa, mislim, verjela je, ona je v svojega otroka verjame še danes. Ampak, ko prej sem šel na faks, je mama rekla tako, glej, Oskar, jaz ti bom financirala 2 leti faksa, tako kot so moji starši meni. Lepo se imej, uživaj, zabavaj se, naredi, kakor boš naredil, ko boš pa prišel nazaj domov, ti bom pa zrihtala delo na šalterju v Ljubljanski banki, tam, kjer je ona bila pač zaposlena. Da tam je bilo polno gimnazijskih maturantov, vedno po bankah. Tako. In potem je presenetilo, da sem jaz 1 letnik naredil. In še bolj, in ne samo mene, ampak ves družinski zbor, ne. Sem bil mali čudež in potem je bil še večji faks, ki se drugega naredil, ne. To je bila že višja, opazi, ne, takrat višja, 2-letna. In potem, ampak meni še pa vedno boljš. In potem v 3. sem imel že povprečje 8, pa tudi sam nisem mogel verjeti, zakaj, nisem jaz vedel. In 4. sem bil najboljši, mislim, čez 9 povprečje, moraš verjeti. In v bistvu še danes, če me kdo vpraša, sem večkrat razmišljal, kdo je kriv za to, ne. In jaz mislim, da so to profesorji, jaz nisem nič pri tem. Pač nekaj me je zagrabil, ful mi je bilo dobro, študentske življenje je bil noro, bil sem v študentu, to je bila pijače. Kje si bil študent, v Rožni dolini ali Ne, za v Bežigradu? Bežigradu. Opa. To so bile karte, to je bil šah, to je bil Menda je bil kocke. Ivo Boscarol, tvoj sošolc, To pa ne vem, ali generacija. nisem, ne spomnim se ga, ne vem, ne bi vedel. Zanimivo. Lahko da. Bil je, pač, to je kar nekaj, saj mi ekonomisti, ki pa enkrat dorastemo, pridemo do nekih takih ali drugačnih položajev, takih in drugačnih, niti ne sledim zdaj nekih drugih, pač smo veliko potujem in tako dalje. Ampak ja, skratka, to je bilo, ne. In potem me je zanimalo, ker me je res potegnilo, stvari so bile ful zanimive, bile so vsebinske, bile so polne, zraven je bilo, in takrat je bilo res noro obdobje. Bil je študent, bil je faks, ki me je zanimal, bil je celo demonstrator, sem bil, mislim, da 3. pa 4. ali pa samo 4. letnik, pol pa seveda šah, pa karte, pa se zdavljati, in to je bilo res top, to je bilo res vrhunska zgodba. Ok, in potem Oskar diplomira in po diplomi se zgodi pa eno tako utirjeno življenje, na katerega bi bila vsaka mama pa tašča ponosna. Ne? V bistvu še prej, ne. Zaposliš se v Adrii, ne? Ja, Ker to bilo še- hitro napreduješ, ali je bilo to že pred diplomo? Ja, seveda, to je bilo v 4. letniku, je že privekal Oskar mlajši, ne, to je prav moj sin, pri mojem mislim, da bo plus minus 22 letih. In ja, in seveda takrat je bilo treba z mojo prvo ženo, Svetlano, urediti life, ne. Sicer je bilo treba še pozno diplomo narediti, pa tako levo desno, ampak ta diploma je kasneje prišla, prva točka je bilo družina, ne. In tukaj se je pa že začel zaplet, ne. Mislim, zelo je bilo vse super, jaz sem bil ful vesel in srečen in tako dalje, ampak so bile pa zdaj hude, so bile pa omejitve, ne, se pravi, tukaj je bil Oskar, tukaj je bila družina, tukaj smo rihtali nek fotiček za življenje. Pol pa, in to je bilo še vse super, in to je bilo, ful sem bil vesel, ker to je bila ena mojih velikih želja. In se je začelo uresničiti zelo zgodaj, ne.
potem pa je prišla tisti drugi udarec, je bila pa služba, to pa je bila pa, ne, ki je prišla, to je pa diploma, ok, ta je šla skozi, in potem služba, ne. To pa je bil ena preokretnica v mojem življenju, ne. Kakšna? Daj mi opiš ta tvoj občutek, nekako je, ti si zdaj, če moji veri, če so me prav podočili, si dobil eno dobro službo, ker si tudi zelo lepo napredoval, skoraj do mesta členstva, do enega od direktorjev pri Adrii, ne? Ja. Ampak vidim, da pa ni nobenega navdušenja nad poglavjem v tvojih. Ja, dve smeri sta, dve plasti sta tukaj. Okay. Eno je ta zunanja, kateri praviš, prišel sem v službo, biti v komerciali Adrie Airways, takrat letalskega prevoznika, to je bil privilegij, to mi je ratal res dobro, štipendijo sem prej dobil, potem sem me zaposlil. In tam sem začel in biti v letalskem biznisu in to so bila potovanja in gor in dol in to valjda, to je bilo meni na koži opisan po eni strani. In tudi sem hitro napredoval in res sem prišel do tega, potem tudi en od direktorjev te hčerinske firme, Altatrus je bila takrat, ne, Adrie in pa Hypo banke. Sem bil 3 leta, pol med 4. in 7. letom mojega službovanja. To je bilo, in je bila karijera je bila dobra, kar enkrat se je tudi cash pojavil, bilo je preživetje, ne, od začetka sicer smo dobivali tistih 400 mark, se spomnim, mesečne plače, to je bilo leta 90-91, ko sem isto začel, ne. Pa smo po 10-20 mark na mesec dali na stran, ne. Pa se pa tako v pozicijo in tako gre, pa službene potovanja, pa dnevnice in smo se lepo urihtali. Ampak je pa to povzročilo, da pa če 8 do 10 ur na dan šlo za službo, ki pa je bila fiksna, ne. In ta služba, ki je fiksna 80 ur, potem pa ima še domače življenje, pa je treba urediti dom, ker bo še vedno v fazi urejanja, pa je potem še družina, ne, oziroma vse to, če pozabiš po In tukaj v bistvu je 26 ur. In zdaj je 26-24, če gre, ne. Ampak je pa zdaj Oskar. In jaz tega takrat nisem vedel. Sem se pa pojavljal, da je bil vedno bolj, ko sem si urejal vse te zunanje elemente, se pravi, in karijera, oziroma družina, karijera, dom, to, kar je bilo glavno, takrat nisem času, ne. Si ugotovil, da si to delal zaradi drugih in ne zaradi Oskarja? Takrat nisem ugotovil. 7 let sem jaz to počel in sem prišel do tega, da lahko rečem, sem dobro stvar speljal. Po 7 letih te službe sem bil uspešen, sem bil ful, bil samozavest. Glavno sem se naučil iz tega konkretnega posla in biznisa in tako dalje. Ful mi je bilo všeč delati slučaj s temi vedno bolj tako odgovorne posle, tako rečem. Ampak potem v nekem trenutku, se pravi, ko sem postal 30 let, to je bilo pa leta 95, ne, pa jaz začutim, da... Če lahko dodam še temu še malo ene dramaturgije, ne, človek bi rekel, da si bil ti, bom rekel, eni taki super karierni trajektoriji, ne, Slovenija, mlada država, ti si bil tam že direktor v enem zelo pomembnemu slovenskemu podjetju. Dosti v redu, ja. Dosti v redu podjetju, ne, tukaj bi šla pot samo še navzgor, če bi v tem tiru ostal, ne. Ja. Ampak tebe je začel nekaj glodati. Kaj se je začel dogajati? Ja, in to sem jaz prišel bolj, se pravi, bolj ko sem bil, ko je vse šlo dobro, bolj ko sem to počel, bolj sem čutil, da nekaj manjka. Zakaj se začel dogajati? Pijače je bilo več, cigareto je bilo več, ene, bi rekel, utrujenosti, ene apatije in potem po nekem, se pravi, po teh, začutil sem preprosto, da vse je in da je vse ful dobro in če nekdo zunaj gleda, bi rekel, wow, to je res top. Jaz sem pogledal to, da vse je, sem mene ni več nikjer. Kje pa sem jaz? In to je bilo tako nezadržno, da je bilo močneje od vsega ostalega. In kaj si naredil? Ja, nekaj časa sem zdržal, opazoval, videl, ampak v bistvu sem bil nemočen. Ko se enkrat v kolesi, zelo težko nekam ven, si te večajo, posod si noter in nimaš fer. Pa sem pa enkrat ugotovil, ko sem prišel v domov in je moja druga, se pravi, hčerka, se pravi, drugi otrok, ne, zvečer sem prišel domov in ona je bila stara 2-3 leta, po mojem, in ona tako preleti, očka, takole, ne, veš, in mi hoče, veš, ono se vrže, da mi pade v mir, ne. In jaz se odrinem in reči, daj mi mir, ne. In ona, odstavim, ne. Ja. Ona pa tisto obraz, v jok, to mene ful prizadelo. In zdaj je tak trenutek v življenju, ko sem pa dejansko
se pa usedel in si rekel, Oskar, to pa zdaj ne more več. To pa je konc, nekaj moram narediti. Ni več tega. Ne. To je ful prizadel, presudno dušen. Zdaj sem videl, sem si vzel malo časa, sem šel malo čez, zelo hitro sem videl, da sem izgubil sebe, da v bistvu tako kot sem, nikomur ne morem nič dajati, govorim na osebni ravni. Ne. In da v bistvu lahko samo s takim odnosom, kot sem ti ga povedal prej, ne, če se bo to še ponavljalo, včerke in tako dalje, lahko vsakmu samo škodujem. In da pravzaprav moram nekaj narediti s sabo, najprej sanirati sebe, in potem lahko, ne, ko jaz imam sebe, potem lahko nekomu nekaj dam. Če jaz sebe nimam, moram nikomu nič dati. Ne. Tako sem spoznal, da če jaz sebe nimam, ima vse drugo mene. In jaz sem lastnina nekih, ne vem, pozicij, česarkoli. In potem sem tako organsko začel, jaz bom najprej sebe najdel. In ko bom sebe najdel, bom lahko nekaj imel. Ko bom sebe najdel, bom lahko nekaj dal. Hčerki, komorkoli. In začel sem, jaz moram to razrešiti pri sebi. In si šel v Indonezijo. Ja. Da odpoved prej. Tako je. In potem sem na osnovi tega čist impulzivno napisal odpoved. Si vzel 1 leto časa, se pravi, odločil sem se, da 1 leto ne bom delal redne službe. Nekaj se je denarja nabralo za vse in tako dalje, preveril, da lahko družina normalno živi in tako dalje. In sem si rekel, 1 leto bom investiral vase in bom videl, kaj bo. Želim zvedeti, želim priti spet zaživeti sebe. Razložil družini, kolikor sem vedel in znal, danes znam veliko bolj povedati, kot sem takrat. Takrat se je samo vse skupaj dogajalo. Na Adriji še pobral zadnjo free karto do Indonezije, ker pa smo imeli ta privilegij, da smo brezplačno potovali. In dobil leteče karto. Nekaj nisem vedel, kako bom šel, namreč v pisarni sem imel velik zemljevid na steni in tam je bila tole, in ko sem rekel, da nekam moram iti, zakaj moram iti nekam, ker doma ne morem tega narediti. Vznotraj tega jaz ne morem tega narediti, nekam moram, to sem vedel. In potem sem sam zaprl oči, pokazal gor in je bila Indonezija. In potem sem si uredil to karto do Džakarte, tako da Indonezija je bila totalno naključna in brana. In šel. In takrat se spomnim, ko me je žena peljala na letališče, me je vprašala, kdaj misliš pa domov prideti, ne? Vse je bilo ful čudno, vsi so mislili, da sem jo pravzaprav malo svrtljal, ne. Nelogično je bilo totalno, ne. In takrat sem jaz rekel, se spomnim, sem rekel, glej, ne vem, kaj grem iskat, ampak takoj, ko najdem, pridem domov. Tako je v prvem trenutku. Ja. In koliko časa si iskal? Ja, tam je bilo kar nekaj mesecev, do 6 mesecev, malo pod 6 mesecev vse skupaj. Ampak jaz sem najprej mislil, da bom šel, ker ta služba me je veliko pomenila in tako dalje, ko bom šel tja, se bom malo v odsotnosti, bom recimo kaj sem 2, 3, 4, 5 tednov mogoče nekaj pregledal, pogledal, kaj bi, imel sem 3 možnosti nekako, kaj bom zdaj počel, ko sem to službo, ko sem odpoved od te službe. In to je bil moj namen, nekje, kaj sem, 2, 3, 4, 5, ja, tam nekje je bila ta vizija. Ne. In pa, ko bom najdel, kaj hočem naprej početi, ki bi bilo skladno z mano in z vsem ostalim, pa grem nazaj. Ne. Ampak zgodba se je potem odvrtela drugače. Ne. Ja. Na katerem otoku si spoznal, da se ne boš, da boš v tvoje življenje v drugo smer, kaj je bilo to Sulawesi? Sulawesi, ja, to je bil pa Sulawesi, ja. To je pa tisti moj, ki ga jemljem za prelomnico mojega življenja. Ne. Kaj se je tam zgodilo? V bistvu 2 stvari sta se tam. Prva stvar je bila, da sem mogel menjati vprašanje. Torej vprašanje, kaj želim početi v prihodnost, in ni našlo nobenega odgovora. Bolj sem razmišljal, manj sem vedel. In zato je ta prvo vprašanje prišlo. Najprej moraš odgovoriti na to, kdo si. Ko boš pa vedel, kdo si, boš avtomatsko vedel, kaj hočeš početi v življenju. Torej, to je bila prva. Se pravi, potem se je pojavilo vprašanje, to je izhodiščno vprašanje, kdo sem jaz, kar je dosti nesmiselno iz tega našega vidika. Ja, kako si človek odgovori na tako neodgovorljivo vprašanje, kot je, kdo sem? Zato pa je to trajalo 2-3 tedne, ker sem se najprej 1 do 2 tedne ukvarjal sploh s tem, ali je to možno vprašati in je to smiselno, ker sem valjda pri 32 vedel, kdo sem. Sem moški, sem to, kup lastnosti in tako dalje.
Pa vendar je tako, bi rekel, neustavljivo pritiskalo name, sem rekel, ok, pa gremo v to, ne. In to je bila prva. In potem pa, in tukaj je to sprejel in začel, odprl se temu vprašanju, ja. In najprej razmišljal o njem, ker nisem mogel priti nikamor, sem se odprl temu vprašanju, torej izpostavil sem ga kot en rdeč vprašajček in sem rekel, to je moja pozornost, zdaj pa da vidimo, kaj se bo ujelo. In potoval, ne, čez celino, ne. Druga stvar, ki se je v Sloveniji zgodila, je bila v Avtoraži, to pa je ena dežela nekje v južnem Sloveniji zgoraj, ki je še vedno zelo, lahko rečemo danes, animistična ali pa, bi rekel, prvinska, ja, kjer ljudje še vedno živijo prvinsko. In sem jaz tam nekaj časa bival po teh odmaknjenih krajih, bil skupaj z domačini, jih opazoval, sobival z njimi, ne v turističnih krajih, ampak tako izven, videl, kaj oni govorijo, kako mislijo, kako živijo in tako dalje. In me je ful pretreslo eno spoznanje, zelo močno spoznanje, da pravzaprav ti ljudje so ful izpolnjeni, ne bom rekel srečni, ampak izpolnjeni. In da točno vejo, zakaj nekaj počnejo, da imajo nek svoj namen, vsaki stvari, ki je, da vsako stvar, kuhanje riža, sekanje riža, sekanje drv in tako dalje, upravljajo z neko svetostjo, z eno tako posebno posvečenostjo, očke se jim svetijo, nasmejane oči imajo, a živijo na robu preživetja, pazi. Po naših standardih. Po naših standardih. Nimajo nič tistega, kar imamo mi, kar mi vrednotimo po naših standardih. Nimajo denarja, nimajo bogatstva, nimajo lastnine, nimajo praktično nobenega udobja, nimajo mogoče niti izobrazbe, nimajo kariere, nimajo prihodnosti, ja. Nimajo ničesar, kar si ti imel v tistem trenutku, Kar sem jaz zaradi mislil, da je česar bi zame moral biti pomemben. Ja. česar bi moral biti srečen. Ja, in bi mogel reči, da so to najbolj zakompleksani ljudje, oni, ki ne vejo, zakaj živijo, ker bi rekel, raje umreti prej kot kasneje, če nima nič, ne. Pa kaj se skače, to so kontra. In jaz sem si postavil vprašanje, sem rekel, kaj imajo ti ljudje, da so tako izpolnjeni in zadovoljni, In si dobil odgovor? če nimajo nič tistega, kar imam jaz. Morajo imeti nekaj, česar jaz nimam. Ne? To je bilo moje spoznanje, to se spomnim, ker sem prav to o tem razmišljal. To je šlo počasi, veš, dneve, ko si tam, ko si vključen, ko postaneš endogen, temu spodbune. Se čutim, kaj oni imajo, česar jaz nimam. In potem nadaljevanje. Če imajo oni in so ljudje, je lahko tudi jaz. Logično. V smislu ima, ja. In če je to, pa jaz pridem do tistega, kar oni imajo, pa jaz zdaj nimam, se lahko obogatim. Nadgradim. To mi je bila ful nora ideja in to sem jo želel. Ja. In potem sem bil še z njimi tako dalje in sem kar enkrat ugotovil, da ti ljudje živijo v, jaz temu pravim, razširjeni resničnosti. Za njih je vidni svet tak, kot je naš. Ampak oni, to ni zamejen, se pravi, vidni svet tak, kot je, oziroma zaznavni svet. Svet, kot ga mi zaznavamo v zahodni resničnosti. Oni živijo in bivajo tudi v nevidnem svetu, ali nezaznavnem svetu. Se pravi, imajo, jaz tem pravim, nevidni svet, recimo. Tisto, česar mi pravimo, da ni. Ta nevidni svet je poln raznih, mi pravimo temu energiji, oni pa bi temu lahko rekli vsebin, svetosti. Pa je poln enih nevidnih bitij. Je poln enih zgodb. Pravzaprav je paralela k temu vidnemu svetu. Ni razloga, da ne bi bil. Vse na koncu koncev, če smo mi naš svet omejili na naše sposobnosti zaznave. To ne pomeni, da je to resnično. To je svet omejen z našim mentalom in pa zaznavo. In razsvetljenstvo je kaj postavilo, je vizijo resničnost na osnovi razuma. Koliko je razum sposoben spoznati in razumeti. To so zaključki naše percepcije, ne muha s 3600 očesi vidi svet drugače kot midva. Ne? Ja, in ti ljudje so pa, pazi, živeli v vidnem in nevidnem svetu in nezaznavnem svetu. In so čutili tudi ta razširjeni svet, se pravi, ne se pravi oboje, razširjeno, ja. In v tem svetu, iz tega sveta so oni jemali vse tisto, kar jim je dalo smisel, pomen, moč, energijo,
Se pravi, tisto, in pa tudi nasmeh, žar skozi očke, ker ti pogledaj, te čokoladne možice, to je neverjetno, oni si sijajo. Oni se vsi tako smejo, pa ni to stvar sreče, ali pa to, ko mi imamo te zdaj, ampak nekega, lahko rečemo, veste, slavnosti, ne. In takrat sem jaz pol to tudi spoznal in sem takrat videl, da obstaja ta razširjena resničnost. Videl sem tudi, se ful zanimal, oni imajo tudi eno, lahko rečem, danes je prav animistična vera, ampak to je Aluptodora, to je njihovo, ne bom rekel, ni verovanje, to je spet en tak zahodni termin verovanje. To je življenje, ne. Življenje v smeri izpolnitve človeka na vidnem in tem nezaznanem skupaj, ne. Oni sploh ne ločujejo, recimo, v bistvu za njih je smrt in rojstvo in smrt sta dva dogodka, ki nista tako usodna kot pri nas. Ker namreč v tej razširjeni resničnosti je vse v krogu. Se pravi, ti si od nekje prišel, si se rodil v to resničnost, živiš in umreš, se vrneš se spet nazaj, od kjer si prišel, ampak oboje skupaj je del iste resničnosti. Se pravi, da se ne spremeni razen oblike. Oni tega ne znajo razložiti, ampak to živijo. In njim je pravzaprav največji praznik in je pogled. Zakaj? To je iniciacija in obredje, kako bodo oni skupaj vzpostavili komunikacijo. Že nevidni svetom, se pravi neko konstelacijo, da bo tam človek prišel ven in bo potem iz te iste resničnosti, samo v nevidni obliki, vplival na ta svet. Kot tako imenovani prednik, podobno kot nevidnež, cel kup drugih nevidnežev sem imel, pa potem imajo podrasna božanstva in tako dalje, ki živijo v tem, lahko rečem, nevidnem, nezaznanem svetu, ne. In to je za njih, kar je mene najbolj presenetilo, je, da to je za njih resničnost. Oni tako živijo, kot mi živimo v tem. In tukaj ne dvomijo, tukaj to vejo in sobivajo. In ko sem jaz začel z njimi na isti način sobivati, se meni tudi že to odpira. In to je bila meni največja, lahko rečem, največji preskok, ali pa lahko rečemo, ločnica v mojem življenju. Videl sem, da obstaja tako imenovana razširjena resničnost, v kateri, ki nadgrajuje našo, se pravi, jo ne konkurira in nadgrajuje, se pravi, ne menja, ni spreminja, ampak nadgrajuje, ne. In mi daje, se pravi, nekaj, kar tukaj nisem zaznal, tam pa sem kar enkrat spoznal. In tam si tudi dojel, kdo je Oskar. Ja, malo kasneje, no, znači, to je bil prvi korak, ampak ja, nisem potoval, potem sem šel pa skozi potovanje in sem pa začel spoznavati skozi Sulawesi, to je ta prvinski otok, ki je nobenega turizma, ki je pač ni zahodne civilizacije, vse še tako kot v neki preteklosti, kot oni, lahko rečemo prvinski, jaz pravim prvinska Indonezija, podmaknjena Indonezija, ne, čokoladnih božicev, to so ti čokoladni indonezički, moji učitelji, kot sem ti prej povedal, ne, jemljenih ki so, ki pravzaprav, živijo na ta način in to cel otok je tak, ne. Ni preteklosti, ni prihodnosti, ampak tam potem razpoznaš nekaj drugega, tudi vertikala sedanjosti, ne. Se pravi, oni ne vejo, kaj je včeraj in ne razmišljajo, kaj bo jutri, živijo pa ta trenutek, ampak ful globok. Zakaj? Ker je ena razsežnost te razširjene resničnosti, ki omogoča globino trenutka. In to je bilo mene ful. In pa, ko sem jaz to spoznal, ker je bilo tam v Tarači, sem se pa čez otok. To je bilo pa kakšen mesec in pol potovanja čez otok. Življenje s temi ljudmi v različnih krajih, so se v odmaknjene kraje, kjer nihče ni govoril indonezijsko, se pravi, tudi sporazumevati se nismo mogli, ne. Ful noro, zakaj? Ker takrat pa nihče, nobena ne vedela, kdo je Oskar, kaj je počel, kaj ni počel, kakšen je in tako dalje. Oni so mi videli, takoj so me vsi sprejeli, začutili so me, in se odzvali name. In jaz sem bil samo človek. Kakšna neprecenljiva izkušnja, skratka, ti si z vso tvojo pretlago, z vsemi tvojimi titulami in dosežki, manjki in dobitki tega sveta prišel med ljudi, katerih jezika nisi poznal in se skušal začutiti z njimi na neki prvinski ravni. Sprejel sem doma, živel sem z njimi, prebil sem to mejo, da se moram razumsko razumevati, ne, ker če ne znaš jezika in tako dalje, si najprej blokiran. To mi je bila ena od blokad mojih, ne. Ker sem mislil, zdaj, ko jaz ne znam jezika, pa se ne bom mogel sporazumevati, kako bom pa bival, ne. To sem pa šel eno vas, ta je že Pinčara, kjer ni česar bilo in tam bival en teden, zato da so pa lahko, in kaj se je zgodilo po parih dneh, sem začel čutiti te ljudi, ne.
se pravi skozi to nevidno začutiti, se pogovarjati, ali se pogovarjati v svojem jeziku, ko se v slovenščini nazaj govoril, niti ni bilo bistveno. Videl sem, da je komunikacija zgolj most, po kateri teče pomeni. In zdaj sem probal razpoznati pomene, ki tečejo po tem mostu, če že most ni razumljiv. Ne? In potem se usmeriš v tistega, s katerim se pogovarjaš. Ne v pomen, ki ga govoriš, ampak ti se usmeriš, s katerim se pogovarjaš. In tukaj pa nekaj se usmeriš v človeka, ne pa v temo. In po nekaj vaje, pravi sem pač vaja, tu gre počasi, da prebija svoje lastne meje, predsodke, strahove in tako dalje, ne. Sem videl, da se lahko vse zmenimo, da lahko sobivamo, da se malo smejemo, da igramo celo šah in tako dalje. In v bistvu sem jaz nekaj preživel med temi ljudmi, delal na njihovih polih, skupaj z njimi, so se smejali, oni meni, ker sem bil štoraz glede njihovega orodja in tako dalje, jaz s njim in tako dalje, in sploh nismo rabili razumevanja. Bi lahko rekel, da si tam pravzaprav doživel ali pa dojel ta nesluten potencial intuicije. Ne? Ja. Ker se mi zdi, da tvoji nadaljni koraki v življenju, vključno s to agencijo, so bili pravzaprav, se mi zdi, da delujete ali pa deluješ na zelo nek intuitiven način. Ne? Ja, to je bilo vse, v bistvu to, kar se dogaja v tem potovanju čez slovenci, vključen name in vse ostale posledice tega. V bistvu je uresničevanje teh spoznanj, ki so se dogajali. Ampak vrnil si se kakšen? Ne? Se pravi, ko si se vrnil, si vedel, kdo je Oskar in... Ja, vmes na Otokih se je zgodila še ene stanje, ki pa so te razširjene resničnosti dodale še notranje sonce. To pa so bile sanje, sicer tako, da sanje so bile take, da je bilo sonce na vrhu, potem je bil prostor med sonci in oblaki, potem so bili oblaki, in potem je bil še prostor spodaj in potem sem bil jaz na tleh. To so bile sanje. In poved teh sanj je pa bila: Oskar, ti si sonce, se pravi notranje sonce. Ja? In zdaj tvoj smisel življenja je, da siješ na zemljo in da živiš svoje sonce. Okay. To je bilo takrat kar nekaj, jaz nisem pojmo o tem. Zakaj gre? So pa na poti oblaki. To oblaki so stavljeni s predsodki pričakovanj. In prepričanj, s predsodki prepričanj. In zdaj tvoja naloga je, se pravi, v tem trenutku je tvoje nebo oblačno. Od spodaj gor pogledaš, vidiš oblake, ne? Imaš občutek, življenje je samo od tukaj do oblakov, to je moja resničnost. Ampak, oblaki so variabilna struktura, to pomeni, so samo kapljice pa naboj. To pomeni, oblake ti lahko razkropiš, razpališ, ko naboj vzameš, voda pade dol. In kaj? Vsakič, ko en oblak odvrneš, sonce močneje proseva v ta prostor. Potem se začne odkrivati prostor, ki je za oblaki. In zdaj, če si predstavljaš sebe, ki sem spodaj in imam zgoraj oblačno nebo, in ker vidim, da so moji oblaki na mojem notranjem nebu, ne? In si rečem, to je ta resničnost. In ugotovil sem, da je to, jaz sem temu pravil under the cloud, pod oblaki, to je resničnost pod oblaki, tisto, kar mi zahodnjaki smatramo kot resničnost. In potem sem ugotovil, to smatramo zato, ker smo obkroženi, se pravi, notranji prostor s predsodki in prepričanji. Če pa jaz te predsodke in prepričanje in pa neizčiščene situacije, pustimo te podrobnosti, potem razelektrim in te oblake lahko razkropim, bo vedno bolj prosevalo sonce, in ko iz recimo težkih kumulusov recimo nastanejo mogoče samo še meglice, bom pa že videl sonce gor, predvsem pa bom videl, da obstaja tam še en prostor. To pa je ta nevidni svet, ta razširjena resničnost. In takrat mi bo pokazala pot skozi te sanje, ki zdaj že 30 let hodim po njej, torej, kje je moja pot proti temu, da bo notranje sonce online sijalo nam. Na kakšen način to lahko naredim? Predvsem pa je to glavno sporočilo v tej razširjeni resničnosti. Obstaja tvoje notranje sonce, ki si ti, lahko rečemo nek notranji, višji, kakorkoli jaz, vem, danes je milijon izrazov, niti ne berem o tem, ampak jaz vam govorim, moja izkušnja, ne? In on je ti, on je pa tisti, ki je izven časa in prostora, je nekje neskončno, meni pojmovno, mislim, ne morem se ga doseči, prav danes, ampak on je tisti, ki je tvoj, lahko rečemo tisti, ki ve, ki vodi, ki pozna tvoj smisel življenja, ki se ti zadeva in
Žanski nadjaz, nekateri tudi pravijo. Tako, ja, tako. Nekaj v tem stilu, ampak on je in je tvoj, se pravi, on je zate, on ve tvojo pot, on ve tisto, kaj je, on pozna tvojo pravo pot, če tako rečem, in on je tisti, ki bdi na tem, da boš ti probo čim bolj ponehala. On te boš, bom rekel, on te bo klofnil takrat, ko boš fej zašel, da te bo upozoril, zašel si. Ja. Medtem, ko jaz sada ne vem, kakšna je moja prava pot in tako dalje. Moj namen je čiščenje teh oblakov, prosevanje in s tem čiščenjem oblakov sem jaz počasi začel prosevati tudi v ta nevidni svet over the clouds, se pravi tisti, ki je nad oblaki, ne over the clouds, to je ta razširjena resničnost in na vrhu je notranji sonce. No, in to je bil ta osnovni sklop spoznanj, ki je prišel skozi sanje in skozi izkušnje. Potem sem jaz to še v praksi, potem v tistem času potovanja, da ne vzem govorim, da je zgodba dolga, še postavljal na tla in množico spoznanj iz te nove zgodbe. Pa zdaj se tako vrnil domov. No, če bi še eno stvar omenil, ki se mi zdi pomembna. Poznal sem takrat sam pri sebi en zanimiv spoznavni proces, ki je moj organski proces. Ali pa človeški organski proces, ki je drugačen od tega, kar nas učijo doma, tukaj, v šoli ali pa v življenju. In sicer kaj? Izkušnja je osnova surovina. Iz te izkušnje lahko potegneš spoznanje. In to spoznanje, ko ga potegneš, je surovina, osnova, temelj tvojemu miselnemu procesu. In če je predhodno v tvoj miselni proces osnova, to so ponotranjena prepričanja iz zunanjosti, s temi spoznanji lahko nadomeščam ta ponotranjena prepričanja iz zunanjosti. Ponotranjena prepričanja iz zunanjosti so zunaj nastala, prišla vate kot tuje in bivajo tukaj kot tuje. Spoznala pa prihaja skozi tvoje izkušnje in tvoj prebavni proces iz izkušnje v spoznanje. Se pravi, izhaja iz tebe samega. In tako tujke, ki niso tvoji, ne? Tisto izgubo lastnega sebe oziroma lastne identitete prave nadomeščaš s tistim, kar je generirano skozi tvojo dejanskost. Točno to. In to je pa proces, sem ga spoznal, kjer pa začnem te tujke, izkušnja spoznanja, skozi proces, nadomeščam samim sabo. In kaj se je potem zgodilo? Prišel sem do tega, prvič, kdo je Oskar, se pravi, Oskar je moje notranje sonce, in drugič, kako lahko pridem do sebe skozi spoznavni proces nadomeščanja, se pravi, ponotranjenih prepričanj z mojim lastnim spoznanjem. Seveda, in naslednje nadaljevanje, ne, ki je pa pravzaprav še posebej zanimivo, kot nek drug del zgodbe, je pa kako, bom rekel, kako ta spoznanja iz te razširjene resničnosti, neki zelo tak, bom rekel, nedotakljiv, ali pa celo abstrakten pojem, ali pa celo nejeverni Tomaž, ki bi rekel, da znotraj naše resničnosti to ne obstaja. Ne? Kako to kanalizirati oziroma presnavljati v neke čist praktične aktivnosti. No, kako to materializirati. To je pa zdaj nadaljevanje tvoje zgodbe. In zdaj te postavljam pod izziv. Ne? Zdaj midva govoriva že skoraj uro pa pol. Res? Zdaj, se mi zdi, da sem tudi znotraj nekega dramaturškega loka prišla do ene zelo pomembne točke. Do vrha. Ja, ki je pravzaprav do vrha, do točke preloma. Da zdaj lahko imamo dve poti. Ali rečemo temu, da je to ena čudovita prva epizoda in posnameva še eno epizodo, ali pa tukaj naprej nadaljuje, zato ker bi bilo škoda za nadaljevanje zgodbe tlačati v 15 minut. Ne? Definitivno se strinjam, da naredimo še eno epizodo, ker je zdaj v bistvu prišlo do tega zapleta. Zdaj smo v tem trenutku, kjer si ti nekako, bom rekel, osvobodil svoj lasten potencial, si spoznal in začel prek tega Jaz predlagam, da tole samo še postavlja dober temelj, še malo razčistiva par stvari. Tega potem pa naredijo še enega. Si za? Zelo za. Cool. Zato, ker je zelo zanimivo in ne želim hiteti skozi te stvari. Nisem pa vedel, da je že uro in pol mimo. Jasne, jaz sem bil presenečen, razen če moja ura laže, ampak dejansko je uro in 20 minut že govorila. Potem ga še to zaključite, v tem prepelasti. Seveda. Cool. Se pravi, ta spoznanja dejansko so v tej razširjeni resničnosti. Če ti nimaš dostopa do te razširjene resničnosti, one so, ampak ti nimaš dostopa do njih, ker so oblaki vmes. To sem pošel. Zato je treba čistiti oblake in potem, ko so enkrat oblaki dosti tanki, to ni treba 100%, ampak recimo
ko so dovolj tanki, In se ta spoznavni proces lahko počne. In ti oblaki, če sem prav razumel, so te formacije tvojih prepričanj, indoktrinacij, strahov, želja. Ja. Jaz sem jih ponastavil, Konfucijev rekel, Konfucij je tudi eden mojih sorodnih duš, govori o predsodkih, ki so vse, kar je čustvenega, ne? Ja. In pa o prepričanju vse, kar je mentalnega. Ne? Zdaj, noter je pa vse to, ja. Neizčiščene situacije, recimo, so tudi en del tega. Se pravi, ne samo vzorci, ne, ki so, ampak tudi vse neizčiščene situacije, se pravi, nedokončane situacije, ki jih imaš, ki jih čutiš v svoji duši, jih imaš v, ne vem, z nekom zamere, levo, desno, vsi ti odnosi, ki so nedokončani, lahko tvorijo oblake. Ne. In vsak, ko ti neko nedokončano situacijo čistiš, jo pri sebi, ne, takrat ta oblak odpade in potem se ti stanjša. Ne. Potem recimo imaš prepričanje, recimo, da čas obstaja. Ne. To prepričanje je pri nas zelo močno. Ko se ti tega razbremeniš, ful velik oblak odpade. Potem je še mnogo drugih prepričanj, ki so tukaj, recimo, ki so bila pozunanjena, ne, ki so prišla v času mladosti, v času šolstva, v času življenja, od zunaj in smo jih mi sprejeli. Seveda in prepričanje, ki jih povzemamo iz ideološkega aparata, ki pravzaprav konstruira našo skupno realnost. Tako je. S pravljicami, ki nam jih pripoveduje, ne? Oziroma z interpretacijami, da ne bomo zdaj spet pejorativni do tega, kar mediji počnejo, pa popularna kultura poglasi. Ja, in to je zelo cool. In to je meni ful dobro. Mislim, da to tvori osnovni zaplet. Brez tega, če to ne bi bilo, če mi ne bi od zunaj, ko smo mehni, ponotranjili teh zunanjih prepričanj, kakršnokoli je že sploh ni bistveno, ne bi mogli postaviti neke svoje osnovne osebnosti. Ne? Ampak dejstvo pa je, da je to tujek, da on pride v tvojo vate, se razleze po tvojem nebu, ne, in v bistvu nadomesti tebe, tistega, ki se je rodil. Ne. In potem, kaj se zgodi? Ta tujek prevlada v odnosu do okolice in zdaj imaš ti od zunaj prihajajo vplivi, se pravi impulzi, držljaj, in pride do tega tujka in on se odzove nazaj. Ne pa jaz, ampak on, se pravi, ta mreža raznih prepričanj se pripravlja nazaj. Ja, a bi lahko poenostavila takole, na tvojem primeru, na šolskem primeru, da je Oskar do tega leta deloval iz tega oblaka, ne? Ja. Ne? In šele, ko se je začel oblak razkrajati, je lahko začel delovati sebe. Ne? In ob tem dobil tudi hkrati priložnost, da se spoznaš, ne? Oziroma da spoznaš tisto, kar te vodi, ker tisto, kar te vodi, si dejansko ti. Ne? Točno to je eno tako lepo nadaljevanje zgodbe za mogoče naslednjo epizodo, ali bi še kaj dodala na tem mestu. Kot predzgodbo. Ne, mislim, da tukaj, da je to dobro in v bistvu še mogoče samo še za nadaljevanje, da ko sem jaz prišel iz tega Slovenezija, sem ustanovil agencijo Oskar z namenom, da bom prvič uresničil in videl, kako ta moja razširjena resničnost deluje v konkretnem življenju. Zato, ker je tako neotipljiva, je bila totalno nora, to je bilo nekaj totalno, norega tudi zame samega. Ampak je bilo resnično in nisem mogel pobegati. Si imel predsodke do tega prej? Je bila to moj škol, ne predsodke, jaz nisem povedal, za kaj gre. Mi takrat nismo imeli neke literature o nekem nadvišen, pa nekem česar, tako naprej. To je bilo meni totalno noro. Tako se vprašaš, a sem znorel, a mi je to res, a je to iluzija, a je to fantazija, a je to bolna domišljija ali karkoli. Ker ko greš v te sfere, glede na to, kako smo mi opremljeni kot zahodnjaki, nimaš čisto nobene kriterija. Kaj veš, a je to res, a je to tvoja fantazija, a je to nekaj tvoje bolnega, a si to izmislil, karkoli. In po drugi strani pa to moja izkušnja. Tukaj se vsekal znotraj sebe. Okrog spoznanja vsega skupaj, ampak jaz potem sem rekel, vedel sem, da sem prišel do tistega, kar sem iskal, torej, takoj sem šel domov, tukaj sem vlobil moji ženi in družini. Druga stvar, pojma nisem vedel, kako nam je to povedal takrat, ker to se mi samo dogajalo, danes znam to nekako v besedi. Tretja stvar, želel sem reči, raziskati, kaj je res in kaj ne res. In predpostavljam poslovno hipotezo, če je to res, kar se mi je zgodilo in kar je zdaj tako razumem, potem se mora to pokazati v zunanji v konkretnem življenju.
potem se mora to manifestirati tudi v osnovnem življenju. Ne? Vsakdanjem življenju. Moje počutje, moje vzdušje, odnosi, kvaliteta življenja. Kvaliteti, ne v kvantiteti. Ne? Ne, če to drži, mora vplivati na materijo in na soljudi. Tako je. In mora biti stvar bolj postavljena kot je naprej. In jaz moram tudi sebe. To je bistvo. In če pogledamo tvoje podjetje, ki ima, mislim, da sem gledal v mesecu aprilu, a sem prav preštel čez 40 aktivnih potovanj, ali sem zelo premalo rekel. Lahko aprilu je kmalo po mojem 150, pa 160. Se upravičujem, Anyway, ja. za to šlamparijo, pač več strani Anyway, ja, na mojem računalniku. Bi rekel, da ti je kar uspel, bom rekel, presnoviti ta dognanja in vzpostaviti to vez med tukajšnjim in razširjeno resničnostjo. Pa mogoče to res pustil za naslednjo epizodo. Ja, ne bezlava zdaj. Sam da končava še tole, ne, seveda, agencija Oskar ima 30 let, s tem bo pa lahko naslednjič začela, ne. Je vse 30 let je bilo pravzaprav testiranje tega, ne. Ideja o agenciji Oskar je nastala 2 tedna pred povratkom na Sulavezijo. V obliki in z namenom, ki ga še danes jaz v sebi čutim. To, kar sem jaz spoznal in kar se je meni zgodilo, ni bilo samo zame, ampak je lahko se zgodil vsakemu, ki si to želi. In prišlo je, kot da mi notranje sonce povedalo, pa pustimo zdaj, kako to izgleda navzven, ustanovi agencijo, delaj potovanja in omogoči vsakemu, ki si to želi, da se mu zgodi podoba in da pride do istih spoznanj, pride do razširjene resničnosti, da pride do notranjega sonca in da pride do tega, da se mu lahko začne ta proces lastnih spoznanj. In tukaj bi lahko končala, se mi zdi, to je bil osnovni namen, ki agencijo Oskar predeva še danes. In s tem namenom sem jaz potem se postavil. Super, Oskar, najlepša hvala. Evo, zdaj ste slišali prvi del Oskarjevega življenja. Skratka, od Oskarja v Novem mestu do Oskarja na Sulaveziju. Naslednjič nadaljujeva pa Na polno. nadaljujeva pa s to prakso, s tem mostom med razširjenim in tukajšnjim in skratka od Oskarja do v nebovzetja. Oskar, hvala. Hvala tudi tebi.